mi se zmeri počutimo zelo, zelo domače, vedno se mi zdi, da poskrbijo za nas, smo z roko v roki. Jaz se veselim vsakič znova tekem na Ljubnem. Pozdravljeni v novem Ljubno podcastu. Današnji gost, športni komentator Miha Mišič. Lep pozdrav. Lep pozdrav, Špela, Žuja. Hvala lepa, da me gostiš v svojem podcastu. Super je, se mi zdi, da lepo delaš. Se trudim, ampak sigurno ne na tvojem nivoju. Povej, kdo je Miha Mišič? To je standardno vprašanje, ne glede na to, tako, da sem gledal podcaste, sem se mogel tudi malo pripraviti. Verjetno me gledalke in gledalci poznajo kot športnega komentatorja na televiziji Slovenija, ne samo smučarskih skokov, tudi recimo kolesarstva med dirko po Franciji, ampak če bi moral povedati, kdo je Miha Mišič, je pa verjetno najprej oče treh krasnih otrok, soprog, ljubitelj košarke, in velik ljubitelj športa nasploh. No? Skratka, zanima me vse, kar je v povezavi s športom. Imam pa še en zelo, zelo velik hobi, ki ga tudi zelo rad upravljam, namreč kuham in kot se vidi, tudi jem. Kaj bo otroci pravijo? Te redno poslušajo, ko komentiraš? Ne tako zelo redno, zaradi tega, ker imamo doma neko pravilo, da televizija večinoma, oziroma televizor, da je večinoma ugasnjen, ampak takrat, kot so neki pomembni skoki, recimo ženski, radi gledajo, vsakič znova me opomnijo, jaz imam neko, ne vem zakaj, ampak nek, zelo rad recimo dekleta pokličem po nekem vzdevku, recimo, ne vem, Kata Althaus ali pa Abby Strait in potem reče, oči, spet si rekel Abby, ali spet si rekel Kata, so pa zelo slabe volje, malo tako se jezijo, ampak drugač pa mislim, da mi je všeč, kako delam, ja. Raje poslušajo, ko komentiraš kolesarstvo ali ženske smučarske skoke? Mislim, da kolesarstvo gledajo zelo malo, ker je to v času poletnih počitnic. Okay. Ženske skoke pa gledajo, mislim, da raje gledajo ženske skoke. Ok, točka za ženske skoke. Naproti nič, ja, drži. Koliko časa se ukvarjaš sploh s komentiranjem? Se pravi, jaz sem na televiziji Slovenija od leta 2003, 20 let je bilo zdaj decembra, ker sem sodelovec športnega programa televizije Slovenija. Prvi neposredni prenos sem naredil, mislim, da leta 2012, košarko, državno prvenstvo. Čisto točno, kdaj sem začel komentirati ženske skoke, pa ne bom vedel, ampak mislim, da recimo 5 let nazaj, 6 let. Pred tem sem bil novinar za skoke. Okay. Sem hodil veliko po terenih, spoznaval ta šport, se družil, bil sem recimo, imam en tak zelo super privilegij, bil sem zelo blizu, ko je Peter Prevc osvojil veliki kristalni globus in bil v Kazahstanu, v Almatiju, takrat, ko sta bile tudi ve. Jaz sem bil takrat novinar in sem pospremil takrat, ko je Peter tudi teoretično postal skupni zmagovalec skupnega seštevka svetovnega pokala. Tako da najprej sem se uril kot novinar, spoznaval kot rečeno šport, se družil s skakalci, potem sem pa enkrat prišel na idejo, da bi mogoče takrat ženski smučarski, ti zelo dobro veš, kakšen je bil razvoj ženskih smučarskih skokov, najprej jih ni nihče imel kaj dosti za mar, tudi na televiziji so bili bolj neki krajši, skrajšani posnetki ali pa sem druga serija v neposrednem prenosu in takrat sem jaz rekel, škoda, da en komentator za moške skoke, ki so bili pa vedno priljubljeni pri nas, zelo veliko gledalcev je bilo, škoda, da en komentator se izgubi, zato ker more komentirati sam povzetek in sem rekel, bi pa jaz se lotil tega in bodo Aleš Potočnik, Andrej Stare, Peter Kavčič, lahko se skoncentrirali na moške skoke in sem mu takrat srečal. Takrat so se začeli pa, dobro, se tudi v tvojem času je že bilo, seveda so bili uspehi, tudi zmage v svetovnem pokalu, ampak takrat je bilo potem eksponentno vse skupaj in tako sem postal komentator ženskih smučarskih skokov in pospremil tudi zlato olimpijsko kolajno, recimo. Torej se ne spomniš prve tekme, ki si je komentiral? Ne, spomnim se, mislim, da sem komentiral eno tekmo v Lillehammerju. Začel sem takoj sezono. Rekel sem, ne bi sredi sezone prevzel, ampak bom začel z novo sezono in so rekli, ja, dej, bomo kar Lillehammer začel in sem pač pol pospremil tale Lillehammer in potem je šlo tako naprej. Seveda v prvi sezoni nisem komentiral vseh tekem. Takrat če zmeri, recimo vem, da je bil Andrej Stare zadolžen za Japonsko in on je vedno komentiral Sapporo in Zao, potem je recimo neka prizorišča je tudi Aleš Potočnik, vem, da je tudi Peter Kavčič takrat pospremil,
zaključek ženskega svetovnega pokala, skratka nisem cele sezone jaz delal. Potem je pa prišlo do tega, da recimo v zadnjih dveh sezonah pa večinoma ženskih tekem jaz spremljam, tudi letos bo tako, uvajamo enega novega komentatorja, tako da ja, je zanimivo vsekakor. Prvi glas ženskih skokov na Radio Televiziji Slovenije. Ja, to me pa veselino, da je tako. Sem dobil tudi enkrat mi je Radio ena dal eno kolajno in jo obešeno tam v svoji pisarni, sem rekel za, piše tako odzadej, najglasilke 2022, ali, sem malo pohvalil s tem. Ja. Kako izgleda sploh priprava komentatorja, ne vem, recimo tekma na Japonskem? Priprava izgleda tako, ne. Glavnino dela je opravljenega pred sezono, ko si urediš statistiko, dokumentacijo in jaz imam recimo en tak sistem, da imam za vsako skakavko, še vedno imam tudi tebe v bazi. Ja. Za vsako skakavko imam listek velikosti A5, se pravi polovico A4 in na tem listku imam zapisano vse podatke o skakavki, se pravi vse tisto, kar mi potencialno lahko pride prav med neposrednim prenosom. To je en del priprave, se pravi jaz imam zdaj teh listkov, meni se zdi, da jih je okoli 140. Zdaj za aktualno sezono. Okay. Skratka imam vse te, če se pojavi nova skakavka, naredim nov listek in si pač na tem listku je, se pravi, osnovni podatki, njeni dosežki, njene zanimivosti, kako je potekala njena lanska sezona, vse rezultate iz letošnje sezone, kako je bila polet, skratka imam, to je priprava za vsako skakavko posebej. Potem imam en dokument, na katerega sem ful ponosen, imam vse stopničke in vse zmage, za vse skakavke v zgodovini svetovnega ženskega svetovnega pokala. Potem imam rekorde, vse spolete čez 200 metrov. Potem imam vse trenerje, ki jih posodabljam, če se kakšen nov pojavi. Potem imam za vsako prizorišče posebej pripravljen poseben dokument. Skratka, v glavnem, glavnino dela komentatorja, vsaj mene, kot ženskih smučarskih skokov, je opravljen pred sezono. Seveda pa med sezono je pa treba vse te listke posodabljati z povečevanjem števila zmag, s povečevanjem števila stopničk, skratka pred tekmo pa, vsako tekmo pa pač potrebujem spet eno določeno količino dela, da vse te stvari posodobim. Moram pač tukaj poudariti, da nikoli ne porabim vseh podatkov, ki imam pripravljenih, to je izhod v sili, recimo pride, kdaj se zgodi kakšna poškodba, tako kot se je nažalost na lansko leto na Ljubnem zgodilo, da je Urša Bogataj padla in se ponesrečila in je pač bila določena pauza, recimo 15 pa 20 minut, da so jo pač ji pomagali. Takrat pa pol pridejo prav neki podatki, ki jih imaš, ali pa neki po spominu, neka asociacija pride. Takrat pa pol pride jo ti podatki prav. Ne? In tako je naše delo. Jaz se tega nisem sam zmislil. To so meni moji kolegi predali, Andrej Stare, Aleš Potočniku, ker sem rekel Peter Kavčič, tudi nekateri drugi, tako da ja. V bistvu moraš biti kar mini detektiv. Skoraj da, ja. Da preiščeš, kaj kdo počne. Veš, je pa precej lažje recimo, ko prideš na terena. Ne? Tam, tukaj pa tudi ti zelo dobro veš, kako je. Ne? To je ena velika družina. Ne? In ti ljudje so ves čas isti. Se pravi, tudi komentatorji, novinari smo enaki, treneri, tekmovalci. In ob nekem prostem trenutku ti se zapleteš v kakšen klepet s kakšen trenerjem. Recimo, jaz sem se v Oberstdorfu zapletil kar dolg pogovor z Martinom Bajerjem, trenerjem češke reprezentance. In sem takoj dobil podatkov ful, sem si jih zapisal potem in nikdar ne veš, da je bo Indra Čkova naredila nekaj, ne? In potem ti pride podatek vedno prav. Jasno, največ želim in tudi naši gledalci verjetno želijo podatke o slovenskih skakavkah. Tukaj tudi imam dober odnos z glavnim trenerjem Zoranom Zupančičem, njegovimi pomočniki, puncami, a ne na zadnje, so kar vsaka pripravljena kakšno stvar povedati. Tudi sem zmeri poskušam biti vljuden, prijazen, stopiti do teh ljudi in jaz mislim, da je to en tak odnos, ki ga gradimo, da je to neka simbioza, da oni razumejo, da pač jaz sem reporter ali pa novinar, da jaz potrebujem neke podatke, ob enem tudi mi zaupajo kakšen podatek, ki mogoče ni za javnost, pa se jaz tega seveda zavedam, ampak zaradi dinamike odnosa potem te stvari tako na tak način potekajo, tako da ja, se mi zdi, da smo usposobljeni za to in te stvari na tak način delamo. A pa ti kdaj kakšna tekmovalk pride reči, zakaj si to rekel?
Ma ne, v resnici niti ne. Vedno pazim, da je dostojno. Se mi pa recimo zgodijo, se mi je pa že zgodila ena stvar. Recimo enkrat sem pri eni košarki, ki sem komentiral Jadransko ligo, sem enmu tekmoval, enmu športniku, enmu košarkarju, sem ga razglasil, da je bil, da ima težave s srcem. Oh, to pa je bila nočna mora, zaradi tega, ker jih pa nimu težav s srcem. In okay. Potem to pride lahko precej zoprna zadeva, ker to seveda ljudje slišijo, slišijo tudi agenti, slišijo tudi v drugih klubih in reče, oh, kaj pa je s tem igralcem narobe, a ne? Pa pride lahko res problem, a ne? In jaz sem se v tem igralcu, meni se zdi samo ene petkrat se upravičil. Nisem naredil na laž napake, ampak se zgodi, a ne? Imel sem napisano, ali pa nekdo drug iz te ekipe je bil operiran na srcu, imel neke srčne težave, ampak ja, pride do napak, no, tu so pa take mobilj zoprne napake. Sigurno, napake so človeške, če se ne bi dogajale, pa tudi ne bi bilo nobenega napredka. Precej laže je, da se mu zmod kdo drug, ne pa jaz. Ampak se zgodi. Ja, to pa res, ja. Kako si sploh se odločil za ne vem, športno komentiranje. Kaj te je privedlo do tega? A si se v otroštvu ukvarjal s športom? Mm-hmm. To je tako prijetno vprašanje. Jaz sem že od malih nog kričal, da bom komentator. Okay. Športni komentator. Jaz sem točen vedel, kaj hočem. Jaz sem rekel, jaz hočem komentirati košarko na TV Slovenija. To je moje otroške sanje. Biti športni komentator. Sam sem kar skor 10 let igral košarko, sicer ne na zelo visokem nivoju, ampak ja, igral sem, treniral, skratka spoznal vse lepote tega športa. Potem sem pa kot rečeno najprej začel pač kot novinar, prišel leta 2003 na televizijo Slovenija v športni program in se tukaj izobraževal. In se pravi, sem najprej 10 let sam gledal te mojstre tega poklica in se od njih učil. In se pač na nek način dosanjal svoje otroške sanje, komentiral košarko, ne na zadnje, recimo zdaj, nažalost, na naši televiziji nimamo več toliko košarke, ampak olimpijske igre pa še vedno imamo in sem pač recimo komentiral olimpijske igre že 2012 v Londonu, a ne? Sem komentiral en del. Zanimivo, da me spremlja ta ženski šport, da in mi je tudi, moram reči, da zelo pri srcu, zaradi tega, ker je v primerjavi z moškim športom je ženski šport še zmeri malo bolj elementaren, če bo tako rečeš, bolj resničen, ne? Bolj je, ni ravno tako vse skomercializirano in je bolj pristno. In se super počutim v tem. Ne? Ja, in če me vprašaš, če uživam v smučarskih skokih zelo, ne? Res uživam in se veselim vsake tekme, tako prisrčno je, fajn je. Zdi se mi, da je zelo lepa zgodba in se veselim tega, kar prinaša prihodnost. Kaj pa misliš, je zelo mlada disciplina, ampak vsaj se je zelo, zelo hiter razvil naprej. Tudi če mogoče tisti, ki smo bili upleteni v zgodbo, se nam ni zdela, ampak mogoče, da ena tekmovalka doživi ves razvoj v svoji karieri, potem se zelo hitro dogajajo stvari. Kako bi ti kot komentator mogoče komentiral napredek? Zelo velik, ne? Zelo super je. Mislim, da je včasih umetno zadržano. Ne? Ti zelo dobro, še enkrat, pač ti si tekmovalka, ki se je tudi zelo borila za to, da bi punce letele. Ne? Ampak meni se zdi, da je velikrat bilo umetno zadržano, da ste skakali sem na srednjih napravah. A ne? Potem, ko se je to odprlo, ko se je pokazalo, da punce lahko, a ne? Ta razvoj je bil res skokovit. A ne? Je pa velika sprememba, recimo, če pogledamo neke fotografije izpred 10 let, so bile punce popolnoma drugače izgrajene, kot so zdaj le skakavke. Zdaj so prave skakavke, letavke, skakavke, že bolj podobne tudi fantom in tako. A ne? Skratka, tudi dekleta se prilagajajo tem. Ni me presenetilo to, ker so nekatera dekleta pokazala lani v Vikersundu, da so pač poletela prek 200 metrov, a ne, Ema Klinec ima še vedno svetovni rekord. In to ne, skromen svetovni rekord, to je bil skok, ki bi se ga ne sramoval noben fant, a ne. Mimo grede, jaz sem bil takrat, ki je Peter Prevc v Vikersundu skočil 250, tako da imam kaj za reči, po letih tudi, a ne, ja. Skratka, zdi se mi, da gre šport v pravo smer, včasih vas mal peljejo na suho, če tako rečem, a ne, s tole recimo novoletno turnejo. Ne. Tukaj le, nažalost, verjete, nimate dost trde roke, vodja nima dost trde roke, bi mogla bolj očitno povedati, kakšna je usmeritev ženskih smučarskih skokov svetovnega pokala, tukaj bi moralo iti bolj konkretno, ne pa sam gledati pa čakati, a ne. Ampak ja, kolikor sem rekel, mislim, da se razvija v pravo smer in se ful veselim tega.
Kjero tekmo ti je bilo pa najtežje komentirati? Ho, težko, a ne? Veš, jaz recimo gledam komentiranje, gledam kot obrt. Jaz vsake stvari veselim. Vsaka tekma prinese nekaj zanimivega, nekaj novega, nekaj boljšega. Zdaj recimo, ful se spomnim, ko ste punce začele skakati na istih skakalencah kot fanti, recimo Titi Zenojštata. Ne? To je bila takrat prva res velika skakalenca. Ne? Takrat sem že videl te primerjave. Po en stran punce ste hotele ali pa so hotele se primerjati s fanti, fanti na drugi strani so tako z zavistjo gledali. Ne? Ok, ja, meni je vsaka tekma mi je super, zdi se mi, da ne smeš podcenjevati v mislih tega, da pač, a zdaj to je pa neko sranje ali pa karkoli. Ne? Ne, vsaka tekma je, punce pač skačejo na svojem nivoju, vsaka tekma je lahko zanimiva, da bi bilo men težko komentirati kakšno. Jaz ravno tako uživim v neposredni prenos ženskih smučarskih skokov, kot recimo v finale košarkarskega olimpijskega turnirja. Meni je vsaka stvar mi je zanimiva. Tako da v bistvu, da bi rekel, da mi je neka stvar za težko opraviti. Ja, pridejo recimo ne vem, nočne tekme, ki si jih omenila na Japonskem, ampak to je iz fizičnega vidika, zaradi tega, ker je bio ritem drugačen. Drugače pa se ful veselim in ko pridem noter v tale feelinga, ne, takrat sam spustim in rečem, jaz sem tukaj. Ja. Pa misliš, da si na Japonskem? Ja. Ja, ja, pa ampak si. Lahko bi šel tudi na Japonsko. Ja, ful dobra ideja. Ful bi šel na Japonsko. Ja, ful, recimo tudi takrat, ko sem začel komentirati, sem rekel, dejte me poslati, da bom vsaj videl, koliko skakalnice izgledajo. Yeah. In moram reči, da je recimo večino skakalnic v svetovnem pokalu sem videl. Bil sem recimo, ok, ne, zdaj v tem novem Trondheimu, bil sem v Oslo, Holmenkoll me je navdušil recimo, yeah. Super skakalnica, zelo lepa. Videl sem vse tele velike skakalence po en stran, a ne, televizija je, to ti zdaj spoznavaš s podcasti, je sam en del, a ne, recimo kulem, a ne, je slišati ful spektakularno, v resnici pa to sem hrib s pašniki, a ne, Holmenkoll je pa res prizorišče, ki ga tudi imajo zelo radi, a ne, govorim Norvežani sami. Ja, res je. Tako da bi šel vse te pogledati. Me veseli Oslo, Sapporo, me ful veseli s tistim pogledom dol na Sapporo. Bi si ful rad pogledal, kako je. Ja, Sapporo ti siguran priporočam. Zao, ne. Ne. Ja, ok. Sapporo bi šel takoj. Sej Trondheim verjetno naslednje leto. Svetovno prvenstvo, ja. Trondheim je bil ful všeč z tisto rečico po sredini mesta. Ja. Pa se mi zdi, da Norvežani vsi sami po sebi že tako so dobri organizatorji. Ja, organizatorji se vedno potrudijo za skakavke, nažalost recimo gledalci tega veliko krat na prizoriščih ne prepoznajo, ampak ja, tekme so pa organizirane v redu. Tudi recimo za novinare je lepo poskrbljeno vedno tako, da to je tako lepo doživetje. Torej vas nikoli ne pustijo, da zmrzujete nekje od zuni? Mislim, se to ni od organizatorja odvisno. No ja, zdaj, če ves, ja, okay. Zdaj si me vprašala, zdaj gre nazaj, si me vprašala, kaj je bila najbolj neprijetna izkušnja. Yeah. Ja, olimpijske igre v Pekingu, a ne, -26 stopin, mislim, kdo hoče. Kljub temu, da, a veš, jaz prihajam iz blok drugače, ne? Yeah. In na blokah obstaja en hec, ki se mu reče, da na blokah gremo po zim se v skrino pogret. Okay. In so vsi takrat rekli, ja, ampak to je res peklensko mraz. Ne? To so pač neprijetne stvari, ampak lahko vplivamo na to. Ne moramo. Tudi vi ne morete. A ne? Ne moramo, tudi če ni prijetno, pač treba je. Pa ne, ja. Tako da pač ja, to je pač vzameš kot službo, je pa pač celotno doživetje vrhunsko in ga ne bi zamenil za nič na svetu. A pa so vam kot novinarjem olimpijske igre tudi ne vem, pač nam kot športnikom so olimpijske igre, wow, tudi svetovna prvenstva, vedno nekaj poseben ga ni, to neka vsakdanja tekma. Kako je pa to za vas? Highlight, totalen. Se pravi, vsak si želi iti na olimpijske igre. Vsak. Vsak tudi ve, da pač olimpijske igre, da bo treba ful delati, ne? Da bo treba biti najboljši. Podobno kot športniki. Ne? In ti moram povedati še eno stvar. Vsi športniki, ki se kdajkoli uvrstijo na olimpijske igre, so vrhunski športniki in vrhunsko medijsko komunicirajo. Se pravi, športnik, ki ni medijsko sposoben komunicirati, najverjetneje nikoli ne bo prišel na olimpijske igre. To gre kar z roko v roki. Ne? In
delati na olimpijskih igrah je super doživetje. Jaz moram reči, da sem bil na dveh olimpijskih igrah, poletnih leta 2011 že v Pekingu, pa 2012 v Londonu. Pa bil sem v Pekingu na zimskih olimpijskih igrah, to so bile moje doslej prve zimske olimpijske igre, ampak vsakič vrhunske izkušnje. Kakor sem rekel, recimo TV Slovenija pošilja na te terene peščico novinarjev, ki so posebej skrbno izbrani, za katere se točno ne ve, kaj se od njih lahko pričakuje, zapravo novinarji, reporteri, snemavci, to so vedno najboljši in kadar prideš v to skupino, to je popolnoma identično kot z športniki. Je. Samo najboljši gredo tja na olimpijske igre in tudi na novinarje gredo. Koliko vam je bilo pa težko zaradi razmer s COVID-om na olimpijskih igrah? To pa je eno tako mračno obdobje. Kot rečeno, jaz Tokija nisem doživel čisto Tokija. Tokija poletnih igr sem delal iz Ljubljane, medtem ko zimske Peking je bil pa zelo zoperen. Kitajci so imeli kar zelo strog režim z testiranjem. Vsak dan se je bilo treba testirati in potem najhujše bilo to mukotrpno čakanje za rezultat. Mi smo hodili, se pravi, ti si se zjutraj testiral, potem pa si šel na teren in potem je enkrat prišel mesič. Ne? In jaz moram reči, hvala Bogu, nikoli nisem bil pozitiven. So bili pa nekateri kolegi in to je bilo pa kar zelo, zelo hudo. Gibanje je bilo omejeno. Jaz sem bil recimo v tamle Zhangjiakouu, kjer je bilo že tako mesto sam, mislim, tale resort je bil, ampak je bil sam za novinarje, nikjer nobenega civilnega prebivalca, zelo, zelo, zelo z psihičnega vidika, zelo težka zadeva, omejeno gibanje, omejeno, točno je bilo jasno, kje se lahko prehranjuješ, skratka, to je bilo pa kar težko. Edin na koncu, ki so bile te FFP2 maske, ki so bile obvezne, sama sreča je vlade, smo to masko imel gor, ker je bilo res to raz, da te vsaj ni vse zmrzeno tukaj okolje. In to je pa pozitivna stvar. Ja, testiranja so bila kar naporna. Nasploh, cel ta čas je bil zelo psihično naporen. Ja. Jaz se recimo spomnim, ko je ta korona prišla marca, takrat jaz sem takrat komentiral, mislim, da je bila tako, da je bil Lillehammer, tiste norveška turneja in potem bi morala iti put. Trondheim. In potem je bilo kar tako čez noč odpovedano. In jaz sem bil takoj napoten na delo od doma. In takrat se je šport ustavil, a ne? Se pač to verjetno gledalci vejo. A ne? Yeah. Edina stvar, ki se še kar je bila beloruska liga nogometna in mi na TV Slovenija valjda, in verjetno tudi po drugih so poročali o tem nogometu. Drugih stvari tako ni bilo. A ne? Tako da tudi za nas je bila velika preizkušnja, kako zdaj, ne? Kdaj bo tega konc, kakšen bo čas potem, ampak ja, dobro se je opomoglo, se mi zdi, da pač šport gre nazaj v te stare tirence, jasno z nekim vedenjem, da pa če nekaj slabega bilo, z nekaj težkega ne slabega, nekaj težkega se je zgodilo in upajmo, da je to za nami. Ja, mislim, da vsi upamo na to. Zdaj se pa vrnemo malo na Ljubno. Okay. Kako komentiraš tekmovanja na Ljubnem, tudi Ljubno kot sam organizator tekem svetovnega pokala, mogoče, če ga lahko primerjaš z ostalimi? Zdaj, prvo kot prvo, mi imamo vsa prizorišča svetovnega pokala, ki so na slovenskih tleh, jih imamo mi kot nekaj posebnega. Ne? Zdaj, jaz sodelujem pri Ljubnem pa Planici. Ne? Za te projekte se ful potrudimo, vedno poskušamo najti zanimive vsebine za naše gledalce. Vedno se počutimo zelo v redu in na Ljubnem in v Planic. Planica je večja, se malo zgubiš, tako mislim, govorim organizacijsko, več ljudi je, Ljubno je pa majhno, je pa vse tako po doma, ne po domače v slabem smislu, pač ja, dobro se počutimo, fajn se imamo, vedno smo ekipa, tudi z organizatorji. Mi se zmeri počutimo zelo, zelo domače, vedno se mi zdi, da poskrbijo za nas, tudi za sodelovca TV Slovenija. Smo z roko v roki. Jaz se veselim vsakič znova tekem na Ljubnem. Moram reči, da mi je bil zelo, zelo všeč ta novoletni termin, zelo všeč. Je pa jasno tako, ne, da na Ljubnem je tudi turističnih kapacitet omejeno, ne, kar pomeni, da se morajo ali punce, ali novinari, ali kdorkoli že se morajo oddaleč peljati. Ne. To je pa pač problema. Ne.
mi imamo srečo, se nekako dogovorimo, da imamo neko bližnjo nastanitev. Drugače, se pravi, Zgornja Savinjska dolina, zelo gostoljubna, krasna hrana, to je pomembno za novinarja, ne? Za punce, ne, toka, ne. Ja, super, drugače, kar se tako tiče, itak je to za nas je. Zame osebno, če me sprašuješ kot komentatorja, yeah, je to sigurno vrhunec vsake sezone. Pa vidiš kakšne razlike, koliko let si zdaj komentiral tekme na Ljubnem? Ne vem, po moje, že prej sem bil enkrat voditelj studija, je Potočnik komentiral, skratka, jaz mislim, da sem bil ene petkrat recimo, mislim, ne da se primerjati, že zaradi tega, ker so ljudje poznani, nasmejani, vejo, daj recimo pridemo mi, recimo, če gremo v neko Nemčijo, tam noben ne ve, kdo je Miha Mišič, pa sej, logično. Če pa tlele pridemo, se pa počutimo domače, pa reče, o, to so pa naši televizici in se takoj počutiš tako, čist drugače. Mislim, super, res. Nimam kaj, vse se da domeniti. Jaz sem zelo človek, ki grem rad še malo po kakšnih šotorih, pa, tako, pa ne VIP šotorih. Tam grem teptače malo pogledati, pa se zvečer srečamo z delavci, ki pripravijo tudi z tvojo družino in tako, ja, to je tako vse fajn, vse se imamo, se smejemo, dobre volje smo, imaš občutek, da narediš nekaj dobrega, to je ljubno, in jaz mislim, da tudi ljudje, ki pridejo na tekmo, začutijo to neko domačnost, rečejo, tu so naši, ja, super, mislim, vrhunsko. A misliš, da je za tekmovalke pomembno ljubno, tako za slovenske tekmovalke, kot tudi za tuje? Za Slovenke zanesljivo, če ne drugega zaradi tega, ker pride ta nacionalni paket, ne, in pride reprezentanca res velika. Vsakič, čist vsako leto se zgodi, da kakšna pride mlada se pokaže. Sicer včasih se zgodi, recimo, ko sem prej omenjal tele listke, ki imam pripravo, imam še zmeraj ene punce, ki po moje to sploh več skačejo, ne več. Ampak ja, vsakič se pokaže neka punca, pride do kakšne točke svetovnega pokala, tako da za slovensko reprezentanco je siguren pomembna. Za druge, občutek imam recimo, da se neke tujke mal vihajo nos, niso čist zadovoljne s tem, kar je tukaj. Skakalnica je specifična, a ne, to boš bolj več ti vedela povedati. Nekaterim ne ustreza. Skakalnica je majhna, malo drugačna. Jaz mislim, da si punce želijo skakati na velikih. Ja, sigurno. Tlele je pa, Ljubno je pa pač tako. A ne. Ja, tele načrte, ki so jih predstavili lana, ne, da bi naredil center panožnicelo, a ne, to bi bilo super, a ne, tudi se tvoji gostje prej v podcastih so govorili o tem, kar je, to bi bilo ena taka dodatna draž za Ljubno, da bi bila recimo velika skakalnica, ti bi bilo super, ob predpostavki, da seveda bodo tudi ljudje prišli ob skakalnico in dal ton temu. Ja, mislim, da je bil zelo pomemben korak ta silvestrska turneja, ki je šla zdaj v to turnejo dveh noči, ali kako bi se po slovensko, dveh večerov, ja, tako smo. Ki po mojem mnenju je bila zgrešena že z imenom, nekak ni, ne, ta silvestrska turneja vse je imela. Vse, ne, moram ti reči, da smo se pogovarjali veliko o tem, jaz sem se pogovarjal tudi s Čiko Jošido v Beljaku o teh, točno o teh stvareh, a ne. Prvo kot prvo, Nemci so pač, ves čas se čaka Nemce, to je tako znana štorija, a ne, v ženskih in v moških skokih. Vsi pravijo ves čas, če so Nemci slabi, bo tudi sezona svetovnega pokala v skokih slaba. A ne. In karkoli bodo Nemci naredili, bodo potem se bodo prilagodili temu. Zdaj, a je to prav ali ne, jaz ne vem, a ne. Ampak jaz ti moram povedati, recimo, da ta turneja dveh večerov do zadnjega momenta se ni vedel, a bo finančna nagrada ali ne bo, a ne. Ne smemo pozabiti. Jaz mislim, da pač, če danes vprašamo ljudi na ulici, počem ste si zapomnili silvestrsko turnejo, bodo rekli po Sovici. Kje je ta Sovica zdaj? Nikjer, a ne. Sovica je bila ena taka res nagrada, kakor je Zlati orel v turneji štirih skakalnic za moške, je bila Sovica silvestrska turneja. Velika škoda, da ni tako. Druga stvar, ki je, ne, niso vse sam Nemci, Avstrijci niso zainteresirani, da bi gostili tekme, recimo Bischofshofen. Ok, Innsbruck mogoče, a Bischofshofen absolutno ne, a ne. A bodo zdaj flikali s tem, da bo tekma v Beljaku, dve tekmi v Beljaku, a ne, pričemer ideja štirih skakalnic pri moških je ta, da so vse štiri skakalnice podobne, oziroma vse velikost ista, a ne. Tukaj lepa kaj, dve tekmi na veliki, dve tekmi na srednji v Beljaku, to ni ok, a ne. Evo, jaz recimo zdaj, in če se vrnem na tist, kar sem se s Čiko Jošido pogovarjal, jaz moram po pravici povedati, jaz sem dobil občutek, da Ljubnega tukaj ni, a ne, da bi
si novoletno turnejo gostilo. Ker jaz sem tudi slišal za idejo, da bi, se, da bi bila tekma v Garmišu prva, potem v Oberstdorfu, se pravi vrstnem redu, potem tretja tekma v Beljaku in četrta tekma mogoče na Ljubnem. Ampak jaz mislim, da to ne bo tako. Kakor je Čika men rekla, oziroma kakor sem jaz njo razumel, bo ona čakala, da se bo do Avstrici spomnil, ali bo Innsbruck ali Bischofshofen tudi. Ne? Ja, tako je tudi moja informacija. Ja. Je pa sigurno, da bojo spremenili urnik tekem, ne bo enak letošnjemu. Kar je v bistvu velika škoda, zaradi tega, ker ni neke konstante, vedno se nekaj menja, nekaj se proba. Recimo, jaz razmišljam na tak način, ne? V čem je smisel, da imajo punce trening ob 10, tekmo ob 4, a ne? A veš, to so te stvari. Zakaj rinejo na 4 skakalnic za novo leto, potem pa se v bistvu prilagaja urniku? Ne, dejte narediti takole, da bodo punce imele trening ob 3, prva se, zaradi mene kvalifikacije ob 4, tekmo ob 5, a pa ob 5:30, zaradi mene, a ne? To bi bila cela zgodba. Zdaj se pa ves čas sam nekaj prilagaja, pa ves čas tako gleda. Pričemer, še enkrat, ja, v Sloveniji ljudje smučarske skoke gledajo moške in ženske. Ženski prenosi ženskih smučarskih skokov niso slabš gledani kot moški. Mogoče za odtenek. Ampak to so še zmeri velike številke. Recimo, to je vse čez 250 tisoč ljudi, kar so sjajne številke. A ne? Tudi v primerjavi z moškimi tekmami. A ne? Na drugi strani recimo pa berem, da sploh Katarina Schmidt, Althaus jo poznamo, a ne? Ona je zelo kritična. Nemci recimo ne spremljajo toliko ženskih smučarskih skokov, kot so recimo gledani v Sloveniji. Se želijo punce, valjda tudi pozornost. Ampak ja, tist, kar sem ti že pač prej omenil, a ne? Mislim, da bi morali vodstvo ženskega svetovnega pokala imeti bolj jasno usmeritev in iti proti njej, ne pa čakati, kdaj bo nekdo drug še kaj naredil. Walter Hofer je bil tukaj vizionar, ne? On je šel v svojo smer, on je recimo ena od ključnih stvari je bila tale vetrovna izravnava, zaradi tega, ker on je imel filozofijo, da mora neposredni prenos smučarskih skokov trajati točno to, kot traja nogometna tekma, se pravi 90 minut, in je vse podredil temu cilju, ampak noben mu ni verjel, ti se spomniš, kaj, ki je vetrovna izravnava prišla, noben ni verjel temu. Ja, sigurno, da ne. Evo, zdaj pa si ne moramo predstaviti več, da bi recimo predstavljali si, kaj se je, še, pa ne tako dolgo nazaj, a ne? Koliko je tole? 6-7 let nazaj so se še premikale rampe, pa restart prve serije, pa 15 tekmovalcev, pa potem še, ne vem, 35 tistih, pa 25 tistih, ki so skakale z više rampe, a razumeš? Ja. Tako da, nekaj podobnega bilo treba tudi pri ženskih skokih, ki ima svoj čar, da ne opomote. Punce, ste ful simpatične, gledalci so, televizija je vizualen medij, punce se rade pogleda, se rade pogleda lepe punce, pri skokih so lepe punce, vse, nič ne manjka ženskih. Se pravi, če rečem tako zelo formalno, produkt je super. Sam pač nekdo ga mora voditi bolj konkretno. Ja, mogoče bi mogel malo bolj razmišljati samo v smer ženskih skokov tako. In ne toliko delati primerjave ženski moški, ker enostavno je tako. To zgodba zase. Veš, recimo še ena stvar, ne? Fant je včasih, tako pa ne bom zdaj konkretno govoril, ampak fant je včasih reče, kaj bodo punce, a ne? Ampak mogoče v slovenski reprezentanci je še malo tega, ampak punce ste dokazali. Jaz moram reči, recimo, gledam tudi neke druge podcaste po drugih, recimo Avstrici. Stefan Kraft, ko je mogel našteti 10 skakalcev avstrijskih, on je najprej naštel 5 skakalk. A ne? Ne gleda tako kot neki. A ne? Pač ja, ukvarjate se z istim športom. To je bistvo, to je dejstvo. Ne boste nikoli verjeten tako kot fanti, a ne? Zaradi tega, ker že zaradi fizičnih predispozicij. Ne, ja, sigurno. Ampak to ne pomeni, da pač se ne morate s tem ukvarjati. Ja? In najprej bi morali pri sebi reči, mi bomo tako in slediti temu. A ne? Ja, ker mene je vedno motila ta primerjaja v fantje punce. Ja, mi imamo svojo zgodbo, oni svojo zgodbo. Nikoli ne bo enaka, že zgodovina je tok daljša, vse je... Ena od nekdanjih tvojih reprezentančnih kolegic mi je med enim neposrednim prenosom v Titi za Neustadu napisala, ful bi bilo zanimivo, da v drugi seriji poveš, s kakšnih naletov pa fantje skačejo. Pa sem šel takrat pogledati in recimo moram reči, da so razlike kar velike, ampak ni fora v tem. Sej fora je, da pač valjda bodo punce morali imeti večjo zaletno hitrost,
kot fantje, da bodo skočile. Ampak užitek zaradi tega ni nič drugačen, gledalec nima nikakršnega drugačnega učinka, vsi radi vidimo dolge skoke, tukaj so se pritožvali, ne, recimo v Garmisch-Partenkirchnu, da so bile preniske hitrosti, da bi radi videli daljše skoke in tako naprej. A ne? Ja, pač prilagoditi se je treba. Ampak je pa tudi seveda od organizatorja odvisen. V Garmisch-Partenkirchnu so prvič organizirali žensko tekmo. Res je. In je to težje, a ne, voditi. Drugače voditi žensko ali pa moško tekmo. Ampak ja, ko se bo to presekalo enkrat, se bo reklo, in bo produkt vrhunski, a ne. Koliko ti je pa težko komentirati tekmo, ne vem, recimo, da so res kratki skoki, da cela karavana odskače z zelo kratkimi skoki, mislim, ker je prenos že tako dolgo časa in kaj pol ti narediš? Jezim se, ful jezim ratam, a ne, zaradi tega, ker ne vem, kam gledajo tisti, ki so odgovorni za to, a ne, jaz ne krivim punc, a ne, to, kar se je recimo zgodilo v Beljaku, to je bil zame nekaj nepopisenega, da pač so Selini Freitag zmerili predolg skok. Je. Na podlagu tega dolzga skoka, 93,5 je skočila, so znižali na letno rampo in vi se šest naslednjih tekmovalk zafrkali, a ne. To je zame šlamparija vrhunska. In sem se razjezil zaradi tega, ker se mi zdi, da pač so bile punce prikrajšane zaradi tega. A ne? Da pač prvič, ne razumem, kako se lahko zgodi, da nekdo kiksne za 3 metre v izmeri skoka in da potem nekdo reagira in reče, zdaj pa, ker je bil dolg skok, kar pa v resnici bil, bomo pa znižali na let in potem šest tekmovalk mu je zaradi tega nižjo hitrost, slabši skoki. Lej, jaz sem tudi v neposrednem prenosu rekel, 10 skakalk je skočilo 84,5, to je znamenje, da nikaj ni okej, okay. Skakalenca pa dopušča, jaz mislim, da bi nika pri odslah skočila 100 metrov. A ne? Ja, mislim, pri daljavi 97 tako, ni imela nobenih težav. Nobenih težav, dvakrat. Tudi taka skakalenca je, da ni težko no, pristati lepo pri dolgi daljavi. Tako. Zdi se mi, da pač tukaj tudi treba narediti, pač reči, ne? Ja, punce so sposobne, zakaj? Ja, pride poškodba, ampak se ni rečen, da je poškodba sem zaradi tega, ker je dolg skok. Lahko pride tudi do neke napake, a karkoli, a ne? Pač ja. Mislim, da pa skačejo 78, pa 84, pa da skočijo 105 na skakalnici, ki prinese 140, se mi zdi pa res neumno, a ne? Ja, tudi meni je to zelo težko gledati. Ravno zaradi tega, če skakalenca dopušča 140 plus, zakaj bi potem jih matrali na 105 metrov, ker ne naredimo nič dobrega, ne tekmovalki, ne gledalcem, ne razvoju. Tako, se strinjam s tem in če me vprašaš, kaj me... To je pa hrat edina stvar, ki me jezi. Ne jezim se zaradi sodniških ocen, niti jaz poznam v to. Yeah. Ne jezim se, če naredi kjera napako. Jezim se to, ker včasih umetno nekaj zaustavljajo. To pa se mi ne zdi okej. No? Kako si se pa priučil, da lahko komentiraš včasih tehniko, kaj je tekmovalka naredila narobe? Nekako sem se priučil tudi glede na to, kako ko gre do smuči. A ne? Na podlagi tega pol ugotavljam, pa potem gledam ponovljen posnetek, pa vidim, a tekmovalka pride do vertikalnega odskoka ali ona odrine sploh, okay. Moram pa reči, da imam pa, in ta občutek me pa nikoli ne prevara. Okay. Ker vidim čez hrbtišče, lahko ocenim, to pa sploh ne vem zakaj, ampak ocenim in rečem, to bo pa dolg skok. Kar utrne se mi misel in rečem, in je res pol dolg skok. Okay. Kar tak feeling dobim, ne vem, gledam in rečem, to pa super skok. In potem pa, kar se mi kar nekaj asociativno, recimo, kar rečem, in ker je to nika prevc, bo to tudi dober doskok. In se zgodi. Ne vem, to je pa nek občutek. Mogoče si dobro predstavljaš in to pošiljaš pozitivne misli, tekmovalka. Sem si mislil, da boš rekla, pet pa kdaj probati skočeti. Ne. Lahko greš. Mislim, da ne, še nikamer kamni nikoli niso. Mislim, da v Ljubnem bi ti lahko pripravili. Kaj, blazine? Pa ne, zdaj glihko delajo skakalenco, mogoče, kakšna manjša skakalenca. Sem sicer super zavarvan, tudi ni problem, da pač se ne bojim za svoje življenje, ampak hvala lepa, bom kar pustil strokovnjaka. Kaj pa mini planica? To pa ja. To mini planico pa bi. Miha bo skočil na Ljubnem na mini planici. Če pridejo, grem na mini planico. Sam mora biti pa dobro naštimana, ker sem kar težek. Bojo, vse se okay, okay. Najlepša hvala. Ker si se odrežil, a bi še kaj povedal? A če malo probati komentirati? Ajde. A deva?
No, ampak jaz naj bi komentiral, ker ne, ne. Ja, no, če si zdaj postala tako dobro voditeljica, jaz moram reči, in to lahko potrdijo moji kolegi, a ne? Jaz si strašno želim, da bi bila te kdaj moja sokomentatorka. Si šla malo v pravilnežem, a ne? Ja. Tukaj preverjajo opremo, ampak če boš daj, če te bo kdaj prijel, a če probat? No, da ja. Jaz začnem neposredni. A kaj, da komentirava tvoj skok ne. Na mini planici? No, kar dej. No, pa deva. Ajde, probava. Evo, sem priklopil. A mi slišiš? Slišam. Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci, to je neposredni prenos z Ljubnega. Naša strokovna sodelovka Špela Rogel bo sedaj tudi povedala par besed. Špela, kako se počutiš? Lepo zdrav, moram povedati, da mi je tale stol tukaj kar udoben, ampak mi je bilo bolj udobno na skakalnici. Dobro, malo sva probala, ne? Malo sva probala. Ti všeč? Ja, je super. Vabljena. Mislim, da komod pokomentiram tvoj skok na Ljubnem. V živo? V živo. Se bom zmenil z Bojanom Makovcem, prav? Ok. Še en vikend nas loči do tekem na Ljubnem. Hkrati vas vabim, da si lepo ogledate tudi ponedeljka v podcast. Vsem tistim, ki pa ne boste mogli v živo gledati tekem na Ljubnem, pa vas lepo prosim, da poslušate Mihata na televiziji. Pa ne bo samo Miha, imamo krasno ekipo, Antonija Ražen in pa Sara Benković se pridruži in obljubim, da bo marsikaj zanimiva. Upam, da se boš tudi ti nam kaj pridružila pred kamero. Sigurno, sploh, ko bomo spremljali tvoj skok na mini planici. To, ko me čakam. Upam, da bom postavil rekord. Se vidimo, hvala. Hvala.